Pozdravljeni, dragi starši. Počitnice so se podaljšale, jaz imam pa občutek, da se še kar nekaj časa ne bomo videli v telovadnici. Zato je sedaj na vas, da za otroke poskrbite s čim več gibanja, s čim več pravega gibanja, pa če je le mogoče, da bi bilo to strokovno vodeno, organizirano gibanje. Vemo, kaj se je zgodilo spomladi, ko smo kar nekaj časa ostali doma, brez vrtcev. Bili smo zelo aktivni na sprehodih, v naravi, vendar je kljub temu motorična sposobnost otrok močno padla. Tudi mene so številke presenetile. Sicer vem, da delamo dobro, ampak da se tako zelo pozna naša neaktivnost in pomankanje strokovno vodene vadbe, si pa v bistvu res nisem predstavljala. Zato je zdaj čas, da se zbudimo in da našim otrokom vseeno, kljub razmeram, omogočimo pravo gibanje, strokovno vodeno gibanje, da ne zamudimo tega njihovega ključnega razvoja, ki ga v teh letih res potrebujejo. Pomembno je, da so otroci veliko zunaj, da so na sprehodu, da tekajo v naravi. Pomembno pa je tudi, da izvajajo določene naloge, sicer skozi igro, ki so za njih zelo pomembne pri razvoju motoričnih spretnosti. Zato smo tukaj mi, športni pedagogi, ki se s tem strokovno ukvarjamo in takšno vadbo tudi organiziramo, jo vodimo in skrbimo za razvoj otrok. Kar lahko naredite vi, dragi starši, je to, da ste z otroki čim več zunaj v naravi, da otroci tečejo, skačejo, plezajo, se valjajo, kotalijo, ko greste na sprehod, da jih ne držite za roke, da sami tekajo okoli, hodijo po neravnih površinah, po travniku, po gozdu. Vi jih zgolj varujete in pač pazite, da se pri tem ne poškodujejo. Otroci potrebujejo to svobodno gibanje in tekanje na okoli. Na nas, športnih pedagogih, pa je, da organiziramo takšno vadbo online, ki bo otrokom zanimiva, zabavna in ki bo dosegla cilj, da razvijamo motorične sposobnosti. Vsi skupaj se zavedamo, da je v teh časih vse skupaj res težko. Dajmo še malo zdržati. Še malo potrpeti, se je celo večnost, pa menda tudi ne bo vse skupaj trajalo. Mi že komaj čakamo, da se vidimo v telovadnici, do takrat pa ostanite zdravi, ostanite fit, veliko gibajte in poskrbite za otrokov razvoj.